Lej te mojo mučico, sem ne tuto, ampak toto mučico, toto je ta prava mučica. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest days. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogu. Zdaj se že pa res dolgo nismo videli. Pa še tudi toti teden se ne bi videli, ampak hvala Bogu, sem ozdravel. Ja, malo me je zmatrala bolezen, malo so me bacili napadli pa pojedli. Tako da sem bil tudi v bolniški, nisem mogel nikamor. Zdaj pa je boljše, hvala Bogu. Ja, seveda mora biti, če grem krk malo spet delat. Počutil sem se pa ko oni The Walking Dead zombi, ko so. Trenutno, ko pa zdaj govorimo o The Walking Dead zombijah, bliža se noč čarovnic. Halloween, tak da bomo šli nekaj nabaviti za Halloweena, pa ja, stanovanji smo, ne, zrihtano je vse, prebeli, če nam ga morajo prit, narediti tiste robe do konca, peče, žise, že lahko grejemo, laminat pa rabimo zdaj še, to je edino, pa še nucamo, tak da gremo zdaj še laminatek nabaviti, pločice imamo, vse imamo, pa rajte, da se pol samo vstavi notri. Čakate treba, da se estrih posuši. Zato pa imamo pečko notri, da grejemo celo stanovanje. Gremo na nove dogodivčine. In smo živo v našem potovalnem vozilu. Liamčka spet ni, spet smo ga oddala. Ne vem, gremo malo okrog. Kaj je najbolj pomembno? Da gremo iskat. Ne, najbolj pomembno je, da gremo iskat. Za Halloween. Za Halloween, ker zdaj za noč noč, gledajte, kakšne ceste so. Prav kot, da bi se čarovnice tule vozile. Se vse sanja, evo. Raztargana je tudi kot čarovnica tule. Joj, ne kaži tega. Lejte, kako imam polepljen avto. Ko klon, ko Joker je moj avto. Sanja pa tudi. Kaj tebe je dobil pes? Grizzly. Ogromno ljudi nama piše, ne, da naj vidijo na cesti. Da naj vidijo na cesti, pa da na pa z avtom, ker ja, kot vidite, pač avto je polepljen in ne vidite vse posode, tak da poplozajte, pozdravite nas, ker Kiki Family vam bo pomahal nazaj. To je trenutno najbolj pomembno, da kupimo Milo, ne? Čujem, kaj lepo. Komen. Mole, mama, v momari, te pa te, pač je že zadnjo cede, da se izselima ven, ker drugač bojo sanji vse, co te pojedle. To je lepo, ni? Ok, mi jaz smo prišli limenate iz kacanja, gremo. Žefe še ne, rabimo zdaj, ne. Še prvo rabimo kopalnico. Pa smo prišli med limenate. Ti imamo pa neki taki limenat zelo, ne? Kaj praviš? Bo? The best. Neki taki črni. To nama je všeč. Ampak verjetno, ko položiš, veš, ko je položen. Ja, pa v hiši bo malo drugač. Ja, pač v hiši. Tako da, tega bomo pa tema pa totiga vzela. Zdaj mi dva rabimo kar nekaj kvadratov. Kaj čakaš? Trgovca? Kaj mu boš rekla? Da so te moli raztrgali. Ljudi, čakamo vas. Kaj mi je tešal zdaj, če bi tu? Lejte mojo mučico, sem ne tuto, ampak toto mučico, toto je ta prava mučica. Toto je brez veze, toto je ta prava. Še bova zmenila, keda, ko bi domov prijema, domov pojsli. Pa smo še dobila zadnj predračun za laminate, toti ga še plačamo, pa še pol malo drobnarije, pol pa veselo odplačevanje, ne? Ja, grel si ba je. Grel? Kristjan Grel. Ja, Kristjan Grej, ne? Zdaj pa teta najboljšo, gremo te za Halloween zapravljati. To mi je pa najboljši del. Zdaj smo bila medva v Tedijo, v Mariboru, pa nimajo, zelo slabo izbiro imajo za Halloween, skor nič. Več za Božičko za Halloween. Ja, dejansko več za Božičko pa za Halloween. Tako da, zdaj smo se odločili, smo šla te na enega Mekiča. En zdrav uro. Pa ti gremo nazaj v Bistrco, pa bomo tam pogledala, če se da kaj dobiti tam. Da bomo okrasili. Meni je Big Mac delicious. Ti imaš pa New York, New Yorkski burger. Klasik. Ja, dobro. Ful dobro. Big Mac always wins. To je vse, kaj imajo od Halloweena. Heath Ledger. Pa
ti tam neke oke, pa ti so zeleno. Ej, Sančo, črno vrtnico sem nabral za tebe. Thank you very much. Ok, Anonymous, idi zdaj. Oko ima, no? Ja, se to sem ti rekel. Samo za tebe. Črno. Ja sem tako čas jeravla, oko. Kosnjakec, pajek. Kar dva sta, pa dva duheca sma te vzela. Ker že kar ogromno okrasko imamo doma, te pa sma še nekaj. Nekaj čist mičkenega dodala. Bomo pa naredili pogreb doma, ne? Ja. Črn bi mogo biti. Od kdaj si pa ti videla, da ima črno okostje, pajek? Čak, malo vse glize sem gledala, da je to okostje. Jaz mislila, da je pajek, pajek. Pajek ima sploh okostje? Ja, ne vem, pajek ima vredno tačke, ne? Samo pač tu, ne vem, kako to zgleda. Samo pajek nima kosti. Kaj bo ima? Ker pajek ima kosti. Iz mišice naredi. Ko ga zdručkaš, se ti zdi, da mu kosti polomaš prej? Hrustance. Ja, kosti. Bomo paro kosti polomiš, papa. Zdaj pa mi ja počasi odhajamo domov, smo še šla v Lijamčku po planičke. Sančo. Kaj? Ti mi misliš še bo novo kupiti na avti? Ja, celi avto. Te pa naj bo Audi A7, prosim. Komod, dva, jutra že. Yes! Nekaj vas moram vprašati. Bi bil že mogoče čas, da bi jaz obiskal zobozdravnika? Ne. Ne. Mislim, da je moga. Kaj oba dva iti? Marce, kak je to ta čokolada na grožno? Ne pliva, bo. O, zavadljene moram spraviti. Ok. Reč, domov pa denk se zapno kratačko. Ono, drot piršno. Si predstavljaš. Gremo ustvarjati ven? Gremo delati Halloween bluhece? To? Gremo to? Te pa gremo. Čaki, če bo Liam z visoto malo pobrisal, kaj ne vidiš, mami, moš ga zdi. Že malega nauči, da se že pomija, pa pobriša, ne? Kaj imaš? Liam, kak brišeš? Kak lepo brišeš? Ja, to smo kupili včeraj. Juhece. Pa pajake. To je še pa neka od lani, pa bomo naredili tule nekje v vogali. To je smrt. En pajek. Še en pajek. Še ena smrtna glava. Netopir. Drugi netopir. Pa še en netopir. Neka stvari pa je, neka bomo naredili. Pravi duhec je tule. Mala pošastika. Med totimi pošastikami nisem mislil toda pošastika. Toda pošastika. Joki si. Ja, to so pa strupene jagode. S tem se zaigraj. Pa to. Evo pravi Halloween boj. Fuj, rokica, reci. To je samo za Halloween. Laj, kaki pajek je prišel. To pa je pajek. Veliki je, da? Veliki pajči. Evo, takle bomo opustili. Dekoracijo, pa Lijama zravno. Letos je dojimček še zravno. Te pa gremo nekaj narediti. Ne, to te duhece, pa to te. Duhec, Ingrid. Tak, bomo samo zašpanali, pa bo tule gor. Lijamček nikaj nastaja, jel? Kot je pajek všel. Že tak je brez notranjosti, brez organov, pa ti je še všel. Že nikaj nastaja. Duheci, buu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 
Listje nabira. Neka žena staja. Neka žena staja. Cin, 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 cin. Mi tu pridno, pridno okrašujemo, medtem ko nam delavci lepo rihtajo gor poličke, pa tiste finese, si bomo pol še pogledali. Nedeljo celo delajo, to je fajn. Bomo imeli čim prej, kaj je to lijam, jel? Pa še okrašeno, ko si zdaj ti tu uste tekno, nisi dobe ne pojedo. In mami prihaja z še eno ponvo solate. Samo to ta solata nekam boga. Ne vem, če bomo videla, kaj solate dan sjedla. Nekaj nastaja, nekaj nastaja, nekaj nastaja. Je zdaj to te, sem se obrni. Točno nad ribnikom si. In uspelo nam je.
Jo, kamo mi pravi zdaj na toto po šastikoh, na vse skup, kaj praviš? Pošastno je. Pošastno, zelo pošastno. To je to za enkrat, hvala, da ste gledali naš vlog, vidimo se kmalo. Zato pa lajkajte, komentirajte, naročite se na naš kanal, če ste uživali, mi bomo poprobali še več snemati, tak da hvala in vidimo se kmalo. Bye. Ciao. Life itself is only a vision, a dream. Nothing exists save empty space, and you are butter.